Z nič pika ena. Med čakanjem prijatelja Godoja, pustil si je namreč čas, naslanjujoč se na osebe izpod nujne skoraj da pretveze, neskromne mi čez čas besede o ljudeh, željah in opaske neboječih se oči. Čakal sem torej posrečnega kolega in kradel čas v stihe, ker patetik reže si največje kose. Kruha stradat ni pogojna reč. Dokler melodično dramatik pleše izpod občih strun, izpod roba vseh kozarcev, moj pogled deležen bo. Ja, vsem in hkrati praznemu nikomor. Poletna žaluzija 29. v mesecu. Veš, deklič, da se nekje, prav vsako jutro, dviguje ptič. Ptič tiste sorte. Visi, binglja obzirno, a okorno, neurbano, še manj humano. Pol prebujen, pol razdiralen, išče, čaka pot v WC. Jaz gledam dol med noge tisto silhueto štange toge in mislim. Vsako fucking jutro vse gre narobe. Težko vstanem, težko grem, mi maha spodaj, klati in očita. Ti gnoj za kompas vsaj me uporabi. Kot bi dejala Dita, tista, ki se ji nekaj svita. Ko ščijem glasno, mislim, da cilj opravičuje sredstva. By the way, ko že pišem, v razmislek pismenim. Se s pesmijo res da dotakniti srca? Da, če ga leta ima. Pa pesem mora biti pesem. Kragul. Kako preprosto je ljubiti povprečno. Kako preprost je dotik brez občutka in kako preprost je poljub brez nasmeha. Živeti brez strasti, brez strahu in poguma. Živeti brez ljubezni. Najokrutnejša kazen človeštva je zapreti srce divjemu človeku. Sodnik ni tvoj odsev, sodnik si ti. Reši se. Kamnita pot vodi do sprejemanja, dovoliti kragulju, da prosto jadra v vetru, ki objema ves svet. Dotik peresa, ki nežno drhti z zaprtimi očmi čutim na svojih licih in ne na barviti maski, ljudstvo tako prikupni. Poljubljam te, nevidni veter, tako neznan in prijeten. Duša se smeji in te pozdravlja. Oh, življenje. Bil je rok, bil je živ, njegov zvok je bogat, zaklad, ni za bodale, samo za bistre glave. A gluhi poslušalci strmijo v barno sliko, kjer gola prostitutka pije toplo vino. To ni rok, rok je mrtev. Nov zvok, ki nas obdaja, je bolan, posran in za bodale. V bistvu za neprav bistre glave. Rok naš bil je oče, nas otroke učil igrati. Zdaj pa vsi, či smo znoreli, ubili smo očeta in zdaj je rok že čisto gnil. Nov zvok nas obdaja. Ni več besedil, ni več dobrih sporočil. Elektronske nam fanfare polnijo prazne glave. To ni rok. To ni rok.